Kapacitativni zaslon deluje na podoben način kot pametni telefoni ali tablični računalniki. Uporabljate lahko spodnje kretnje. Za izbor se dotaknite posamezne ikone. Za odpiranje konfiguracijskega menija se ikone dotaknite in jo zadržite. Za premik z zgornjega do spodnjega dela strani uporabite gib, s katerim se pomaknete prek celotnega zaslona. Če želite zamenjati stran ali skladbo, na hitro podrsnite. Če želite element premakniti, ga povlecite in spustite. Če želite približati ali oddaljiti prikaz zemljevida, to naredite s približevanjem, oddaljevanjem prstov.